Za prevažanje v vozilu dojenček potrebuje prilagojen sedež. Le ta je namenjen izključno prevozu v avtomobilu in ni namenjen temu, da bi bil dojenček v njem več ur preko dneva. Običajno ga moramo, ko je dojenček še zelo majhen, nekoliko prilagoditi. Obstajajo različni sedeži. Nekateri imajo že v originalu priložen gobast vložek za poravnanje hrbtnega dela, veliko pa je še vedno takšnih, ki so v osrednjem delu zelo globoki in je položaj dojenčkovega hrbta zelo pokončen ali ukrivljen. V tem primeru je potrebno sedež za vozilo v prvih mesecih nekoliko prilagoditi. Z dodatno plenico ali brisačo ga v najglobjem predelu podložimo tako, da je hrbet čim bolj vodoravno, saj naj bi bila teža dojenčkovega telesa razporejena preko celega hrbta enakomerno. Ob straneh, pod ramena in komolce z vsake strani podložimo v svitek zvito pleničko, ki pomaga, da se dojenček aktivno prilagodi sedežu v sredinsko poravnanem položaju. Ko ga zapnemo s trakovi, nogice podložimo s svitkom tako, da njihova teža pade v kolke in dodatno pomaga pri vzdrževanju stabilnega položaja in aktivnosti mišic v trupu oziroma centru telesa. Če je dojenček zelo veliko časa pripet v avtosedež, ležalnik ali položen na zelo mehko, ugrezajočo se ali vzdolžno nagnjeno ležišče, se avtomatične reakcije vzravnavanja ne morejo razvijati. Pasivnost in dlje časa trajajoče pomanjkanje možnosti svobode gibanja lahko škodljivo vplivata na kakovost gibanja ter razvoj drže in drugih spretnosti. Za vožnjo v zunanjem okolju na začetku uporabljamo voziček s košaro z ravnim dnom. V vozičku dojenčka vozimo leže, lahko pa ga položimo na hrbet ali na bok. Pomembno je, da je v stabilnem položaju, da se lahko prilagaja silam, ki delujejo nanj ob spremembah smeri vožnje oziroma pri vožnji preko različnih podlag. V prvih mesecih dojenčka v vozičku vedno vozimo leže. Lahko ga položimo na hrbet ali na bok, pri čemer je pomembno, da je njegovo telo lepo poravnano in v stabilnem položaju. Le tako se bo dojenček lažje prilagajal nagibanju vozička, do katerega pride med vožnjo preko robnikov in manj ravni podlagi. Dvigovanje vzglavja pri vožnji v vozičku ni priporočljivo. V tem položaju dojenček še nima zadostne kontrole svojega telesa, predvsem pa ne zmore zadržati glave poravnane glede na svoje telo.